pravil sem tadej pohištenim izar. Zatišljal sem se iz šolo, ker sem od nekdaj občudoval kreativne možnosti tega poklica. Če vidiš les, če te veseli delo z lesu, piši se v lesrec, ko boš lahko čez par let že sam hodil po gozdu, vidi do kake smreke raste, kako drevje raste. V šoli se nauči samo osnovnih veščin in znanja v lesu, vse ostalo pa so izkušnje in praksa. Les je naravn material, ki ti daje energijo, če ga imaš rad in če ga občutiš, je to pravi poklic za tebe, saj se da ogromno narediti z njega, pa še lepo se da zaslužiti. Svojim znanjem lahko ogromno naredim. Okna, vrata, vrtne garniture, pohištvo, skratka vse, kar se tiče lesa. Kot tišler lahko tekmuješ, pa pokažeš, kak dober si. Noro je, ko znaš sam svojim rokam nekaj narediti, da nisi odvisno od nobenega, pa da imaš v življenju pokazati nekaj, na kaj si ponosen. Ustvari svojo zgodbo vzornika. Vpiši se na srednjo poklicno šolo.